Dobrodošli nazaj in čas je že za naše prve goste, tokrat na terenu, kjer se bo motila Pia, pa naj na hitro predstavim. Ljubljano poznamo kot eno izmed večjih kulturnih in družbenih stičišč Slovenije. Vsi, ki pa tukaj prebivamo, pa še posebej cenimo njene zelene površine, drevorede, mestne parke in gozdove. Ena od pomembnih organizacij, ki skrbi za zelena pljuča mesta, pa je tudi občinska služba Krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib, kjer je zaposlena tudi naša gostja Mateja Nosan-Marolt, ki nam bo podrobneje predstavila Krajinski park. Pia, lepo pozdravljena ti in tvoja gostja. Tako, lep pozdrav tudi nazaj v studio iz malce še zarošenega, a vendarle že prav prijetno toplega vrha Tivolija, začetka Rožnika. Hvala tudi za napoved. Rangerka Mateja je tudi že z nami. Za začetek bi vas mogoče kar vprašala, da si predstavljamo sploh, kje so sploh meje tega parka. Na eni strani so očitne, naprimer tam proti Rožni dolini, kjer je cesta. Kaj pa sicer? Ko vstopamo v Krajinski park, nas na vseh vhodih vedno pozdravijo tudi table, označitve, ki nam povedo, da prihajamo v zavarovano območje. Prav gotovo so jih gledalci vaše televizije že opazili, kadar so vstopali na območje Krajinskega parka. Sicer pa se Krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib razprostira, se pravi od tega tivolskega dela, pa potem preko grebenov oziroma hribov Rožnika, Debelega vrha, Šišenskega vrha, Tivolskega vrha, vse do Koseškega Boršta, do Koseškega Barja, do območja za Mošenico. Tam v bistvu ta gozdni del pride spet v uravnani, bom rekla, poplavni gozd in se zaključi z površinami, kmetijskimi površinami in na koncu z potjo spominov in tovarištva, ki nekako zaključuje to mejo. Bom rekla, na eni strani park omejuje Večna pot, pa potem Vodnikova cesta in pa Celovška cesta na drugi. Se pravi, nekje na temu bom rekla, severozahodnem delu Ljubljane je lociran Krajinski park Tivoli, Rožnik, Šišenski hrib. V Tivoliju se table začnejo dosti pozno. Ali celoten park Tivoli sodi v Krajinski park? Ja, celoten mestni park je ena, v bistvu bom rekla, enota Krajinskega parka. Mi radi rečemo, da imamo dve nekako enoti, se pravi, ena je ta zelena javna površina, urejena mestnega parka. Drugi del je pa potem ta gozdni prostor, ki je pač nekako drugačen, je predvsem mogoče bolj divji, tu imamo ta bolj pristen stik z naravo, dočim Tivoli je pa bolj urejen, tudi kot spomenik urejene narave razglašen. Spomenik urejene narave, kako lepo se to sliši. Sicer pa koliko časa pravzaprav že obstaja ta Krajinski park? Katere so bile tiste glavne prelomnice v zgodovini? Takih pomembnih letnic je več. Če izpostavim prvo, to je leto 1984, to je bila letnica, ko je bilo območje prvič razglašeno za naravni spomenik. Takratne ljubljanske občine, takrat jih je bilo še več, so območje prepoznale kot pomembno območje za ohranjanje narave, tudi kot pomembno krajinsko identiteto tega mesta in območje razglasile za naravno znamenitost. Potem pa je v letu 2015 bil pripravljen nov odlok o Krajinskem parku, ki ga je sprejela mestna občina Ljubljana in ga s tem tudi pač ponovno zavarovala. Pomembna je tudi letnica 2016, ko je bilo območje predano s koncesijsko pogodbo v upravljanje javnemu podjetju Vodovod kanalizacija Snaga in od leta 2018 v sklopu tega podjetja deluje služba Krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib. Obiskovalci nas prepoznajo tudi po teh uniformah, ki jih nosimo, kadar smo na terenu. Ja, kar pestra zgodovina in zelo dobro, da imamo tudi sredi glavnega mesta v resnici Krajinski park, zelena pljuča Ljubljane, bi lahko rekli. Sicer pa sva zdajle tukaj, kjer se nahajava se malce višje od bazena Tivoli, bolj proti
Jakopičevemu drevoredu in tukaj, kjer stojiva, je sicer potka, ampak bi bilo mogoče bolje verjetno, da ne bi hodili, kaj ne? Ja, to nahajava se na območju naravnega spomenika pod Turnom. Gre za rastišče evropske gomolčice in prav v tem času, se pravi od začetka aprila pa nekje do začetka maja, ta drobna belocvetna rastlinica cveti. Zakaj je območje razglašeno kot naravni spomenik, se mogoče sprašujete. Gre za to, da je bila rastlina prav na tej točki prvič opisana, najdena in prvič opisana. Govorimo o botanično opisana. Zgodba je šla nekako tako, leta 1762 je na ljubljanskem liceju, zdaj bi rekli na ljubljanski gimnaziji, poučeval botanik Franz Xaver Wulffen in v svojem prostem času pač raziskoval okolico Ljubljane in na tej lokaciji najdel to belo cvetočo rožico, jo odtrgal, spravil v svoj herbarij in na njo malo pozabil, potem pa, ko je hotel preveriti, kaj bi to za ena rožica bila, in je ugotovil, da pravzaprav še ni bila opisana. In tako jo je on opisal in jo takrat poimenoval gomolska zvezdica, potem pa so kasneje botaniki ugotovili, da pravzaprav ta poimenovanje ni ustrezno, da je ta vrsta bolj podobna rodu Pseudostelarija, to je sicer azijski rod in tako pač, in ker gre za edino vrsto tega rodu v Evropi, pač to vrsto, to rožico poimenovali evropska gomolčica. To rastišče je sedaj zavarovano kot naravni spomenik, prav zaradi tega, ker je bila rožica tu prvič opisana. Je pa rožica na tem rastišču še vedno dobro uspeva, zato pa je pomembno, da z območjem dobro gospodarimo, predvsem govorimo o gospodarjenju z gozdom, ki naj bo primerno v tem spomladanskem času, pa da se neke rekreacijske aktivnosti tu ne izvajajo, da rožice ne pohodimo, da res hodimo po poteh, ki so pač za to tudi namenjene. Ampak verjetno pa ne gre za endemit, raste na širšem področju. Ne, prav imate. To rožico sicer najdemo predvsem na južni strani Alp, ampak to rastišče ni edino slovensko. Najdemo jo tudi ponekod na Gorenjskem, ob Krki, v Krakovskem gozdu, tudi v bližini Ptuja, Maribora. Je pa, se pravi, tako kot sem rekla, ta območje pomembno iz tega vidika, da je bila prav iz te točke prvič opisana. Imamo še kakšno tako rastlino, ki je bila opisana tukaj prvič v Tivoliju? Po mojem vedenju ne, je pa prav gotovo Tivoli tudi sicer izredno, ali pa bom rekla širše območje krajinskega parka, izredno zanimivo, tako z, bom rekla, kulturnega vidika, kot z naravoslovnega vidika. Poleg tega naravnega spomenika in mestnega parka Tivoli, ki sem ga že omenila, imamo na območju še dve ožji zavarovani območji, to sta dva naravna rezervata, Mostec in pa Mali Rožnik, ki jih bo v nadaljevanju predstavil tudi kolega Luka. Imamo na območju kar 15 naravnih vrednot, od tega 11 dreves izjemnih dimenzij, se pravi, to so velika mogočna drevesa, ki jih varujemo kot drevesne naravne vrednote. Na območju imamo res lepo paleto kulturnih spomenikov, 4 kulturne spomenike državnega pomena, 6 kulturnih spomenikov lokalnega pomena, 23 drugih enot kulturne dediščine, recimo spomenik Cankarja na Cankarjevem vrhu ali pa njegova spominska soba, tudi cerkev na Rožniku. Tu so številni kipi, spomeniki, fontane, ki sodijo v, bom rekla, to tudi kulturno dediščino. Tako da za Tivoli, prav za, bom rekla, za mestni park radi rečemo, da gre za nek preplet narave, kulture in pa prostočasnih dejavnosti, ki jih tu lahko izvajamo. Tu so številni objekti za šport in rekreacijo, neke gostinske ponudbe. Res zanimivo in bogato območje. In res smo lahko veseli, da ga imamo. Koliko vas pa skrbi za to območje? Očitno imate malce razdeljeno, ste rekli, da nam bo kolega Luka razložil več o Mostecu in tam. To veliko področje imate torej verjetno razdeljeno po geografskih značilnostih? V službi Krajinskega parka smo sicer zaposleni 4 kolegi, 2 gozdarja, 2 biologa. Bom rekla, te biološke značilnosti res najbolj obvlada, največ o njih ve kolega Luka, ki se vam bo pridružil v nadaljevanju. Sicer pa z območjem ne upravljamo sami, seveda smo 4
pač premalo za tako veliko območje. Pri upravljanju sodelujemo tako z državnimi kot z mestnimi inštitucijami, pa naj bo za inštitucije za varstvo narave, inštitucije za varstvo kulturne dediščine. Sodelujemo z Zavodom za gozdove, ki pove, kako je treba pravilno upravljati z gozdom, sodelujemo z lastniki zemljišč, pa tudi z službami, ki skrbijo, da je park urejen, da je varen, tako da res, bom rekla, paleta različnih služb, ki tukaj skupaj z roko v roki skrbimo za ohranjanje tega območja. Do kolikšne mere pa lahko posegate v krajinski park? Imamo v glavi mogoče malce bolj, da naprimer v Triglavskem narodnem parku ne smemo zidati ali kaj podobnega. Kako pa je s krajinskimi parki, konkretno z tem? Krajinski park je za razliko od, bom rekla, Triglavskega narodnega parka nižja kategorija zavarovanja. Tudi posegi v krajinski park so regulirani, za te posege odobri oziroma da mnenje Zavod za varstvo narave. Bom rekla, a priori nobena od dejavnosti ni prepovedana. Sigurno Ljubljančani poznajo, tu potekajo številne prireditve, dogodki, tako športne, kulturne, nič od tega samo po sebi ni prepovedano, se pa seveda prilagaja na samo velikost dogodka, na sam časovni termin, recimo, tako kot sem omenila, recimo, da bi bil danes nek tek na tem rastišču, ne bi bilo zaželjeno. V jeseni, ko so pa potem, ali pa recimo, kadar gnezdijo ptice, kadar imajo mlade druge živali, recimo srne, je treba biti nekoliko pazljiv. Sicer pa, kot tudi sicer v naravi, v naravo vedno pojdimo spoštljivo, se pravi tako do narave, do drugih obiskovalcev, ki so na tem območju, ki tudi iščejo nek svoj mir, rekreacijo, konec koncev pa tudi do lastnikov zemljišč in tudi do tistih, recimo, ki v gozdu ali pa na območju delajo. Ne vem, mogoče poteka sečnja, je potrebno, da smo pazljivi, da nam kaj ne pade na glavo, da spoštujemo navodila tistih, ki ta dela izvajajo, se mogoče izognemo takim območjem. Pač spoštljivo, v naravo vedno spoštljivo. In pa še nekaj, v zadnjem času res opažamo, da je velik porast zasmetenosti. Tako kot smo včasih že ponotranili to, kar recimo v hribih, kar prinesemo, tudi odnesemo, opozarjamo, naj velja tudi v naravi. Ko pridemo v naravo, pustimo samo stopinje in pa vzemimo samo spomine ali pa fotografije. Najlepša hvala, upam, da ste slišali in da boste pazili na tale naša zelena pljuča Ljubljane, kajti težko, lažje jih bomo uničili, kot jih potem spet vzpostavili. Najlepša hvala za intervju, ostanite z nami, nikamor še ne gremo, ostajamo še v krajinskem parku Tivoli Rožnik Šišenskih hrib, ampak prej si bomo privoščili še oglase. Lepo pozdravljeni nazaj, če ste doma in imate čas. Trenutno je sonce in brez oblačka tukaj v Tivoliju, nahajava pa se z višjim naravovarstvenim delavcem Luko Šparlom tukaj na samem vrhu oziroma koncu mestnega parka in začetku tega bolj naravnega, gozdnega dela parka. Lep pozdrav. Kot biolog nam zagotovo lahko tudi vi predlagate še kakšno posebno območje tukaj v krajinskem parku, ki bi si ga mogoče lahko šli ogledati, seveda nadaleč in spoštljivo. Dobro jutro. Ja, zagotovo. Najprej bi seveda izpostavil kako območje v bolj gozdnem delu, kot je že kolegica Mateja prej izpostavila. In sicer mislim, da najbolj posebni oziroma najbolj tu izstopata predvsem dve prehodni bari. Gre za dva zelo posebna habitata, to sta naravni rezervat Mostec in pa naravni rezervat Mali Rožnik, slednji tudi kot naravna vrednota državnega pomena. In v bistvu obe dve te območji sta zares posebni, ker prehodno barje je habitatni tip, katerih imamo v Sloveniji zares sila malo in tudi v Evropi nasploh je tega habitata malo. Po čem pa se tako razlikuje od ostalih barij? Predvsem zaradi tega, ker je tu opazen zelo velik vpliv človeka. Gre za neko vmesno prehodno obliko, ki če bi jo človek pustil pri miru, bi se slej ali prej nekako spremenila po naravni poti, po sukcesiji v gosta. In v bistvu
človek od nekdaj tu v bistvu predvsem na tem delu, ki je bil tudi narejen strani človeka, Mali Rožnik je namreč antropogenega nastanka posega. In zakaj je pa pomembno? Ne? To je barjanska površina, gre za mokrišče in tule imamo res na vlago, na čisto okolje prilagojene organizme. Precej različnih vrst imamo in kljub temu, da ta pestrost morda ni tako visoka kot v katerem drugem habitatu, so pa vrste, ki so prisotne, zares redke in ogrožene. In tudi tukaj v Ljubljani, v bistvu praktično v prestolnici, imamo nekatere vrste, ki jih ne najdemo nikjer drugje v Sloveniji. Že samo to samo po sebi je dovolj fascinantno. Ene izmed takih so recimo, predvsem imamo rastlin, zelo redkih, od zavarovanega navadnega mrzličnika do največje populacije močvirske kačunke v Sloveniji. Potem to je bilo rastišče recimo okroglolistne rosike, nekoč smo imeli tudi srednjo rosiko. Potem v bistvu pojavljajo se munci, širokolistni, ozkolistni munec, veliko bogastvo je šašov. Predvsem bi pa tu izpostavil mogoče še eno posebnost. Imamo v bistvu tudi kar nekaj zelo redkih in ogroženih vrst gljiv, ki so pa vezane v bistvu na res tako zelo, zelo počasi tekočo in kar je ključno in se mi zdi, da tudi pomenljivo živijo v zares čisti, tekoči in neonesnaženi vodi, kar je pač dokaz, da imamo tu na tem področju res še ohranjen habitat. To se sliši več kot odlično. Zdaj, slišala smo nekaj o teh ogroženih vrstah. Vseeno pa zdaj, ko je pomlad, se dosti ljudi odpravi tudi ven, mogoče nabirati kakšne stvari, naprimer smrekove vršičke. Je to v Krajinskem parku sploh dovoljeno? Seveda veljajo, kot je značilno za vsa zavarovana območja, neka določila, kje lahko nabiramo in kje ne. Se pravi, ker smo ravno omenjali stroge naravne rezervate, so to gotovo območja, kamor ne bomo zahajali in nekako vabili ljudi. Medtem ko drugje v gozdnem prostoru in tudi na gozdnem robu, na travnikih, pa če se držimo zakonskih določil, torej da nabiramo v okviru dovoljenega, je seveda dovoljeno. Prej ste še omenili, da je Mali Rožnik antropogenega nastanka. Na kakšen način pa je nastal? Ja, to je v bistvu zelo zanimiva zgodba. Bil je narejen tako, da je bil nekako zajezen potok, ki teče skozi območje, in ker gre za eno najbolj hladnih območij v celotnem parku, v bistvu to je res območje, kjer je pozimi zares mrzlo in tudi poleti je tam najbolj hladno, je bilo v preteklosti uporabljeno tudi za nekako proizvodnjo ledu in so potem led tam odnašali ven, se je porabljal tudi za potrebe pivovarske industrije in podobno. In tako nekako je sukcesija pa potem naredila, da smo dobili tak habitat, kot ga imamo danes, ki se seveda cel čas dinamično spreminja. Zanimivo, no? Vsak dan še nekaj zgodovinsko novega. Sicer pa spregovorila sva že veliko o rastlinah, nisva pa še kaj veliko povedala o živalih. O tehle deblih bova mogoče tudi še spregovorila, za začetek pa mogoče, da pomiriva vse tiste, ki so slišali že za kakšnega medveda tukaj na Rožniku, domači tukaj verjetno niso. Ne, res je, razen za obiskovalce živalskega vrta, ki si lahko ogledajo medveda, ker seveda je tudi živalski vrt del Krajinskega parka, sicer v naravi tukaj je strah odveč in lahko obiskovalci brez skrbi mirno obiščajo park. Je pa kar nekaj verjetno malce manjših živali, tudi tukaj se nahajava zraven teh velikih debel, ki ste jih pa prekrili na vrhu. Zakaj pravzaprav gre? Gre za poseben habitat? Res je, gre za zelo poseben habitat, tudi tu gre nekako za pomoč človeka, zato da v bistvu habitat še izboljšamo. Gre za habitat posebnega hrošča iz skupine skarabejev, to je hrošč poščavnik oziroma eremit. In v bistvu to je hrošč, ki ga je opisal znameniti naravoslovec, ki je Slovencem poznan, to je bil Johannes Antonius Scopoli.
In dejansko ta hrošč je zelo zanimiv zaradi tega, ker ima nekako tu na tem območju najvišjo populacijo svoje zahodne podvrste. Imamo dve podvrsti, zahodno in vzhodno. In ta zahodna vrsta ima tule najvišjo populacijo in v bistvu tale debla so namenjena temu, da v bistvu še nekako povišamo preživetvene možnosti tega hrošča, namreč prehranjuje se z trohnečim lesom, z pulpo, z podgobjem gljiv, ki je dejansko v teh mehkih listavcih in pa v trdih tudi od hrasta do kostanja, potem tudi v bukvi, v lipi, v vrbi so recimo pogosti in pri nas je res habitat ustrezen in moram reči, da tudi že odkar v bistvu služba deluje, izvajamo kontinuiran monitoring, se pravi, da spremljamo stanje in lahko že rečem, da smo s časom potrdili vrsto tudi na novih območjih, kjer prej ni bila prisotna. Ne gre pa za škodljivce, živi samo v odmrlih drevesih. Veste, na tem mestu bi želel izpostaviti, da v ekološkem smislu zelo težko govorimo, da je neka vrsta zares škodljivec. Vsaka vrsta ima svojo vlogo in namen v naravi in ta zagotovo sodi med tiste ključne, zelo pomembne vrste, ker predstavlja pač nek vezni člen med ostalimi vrstami v prehranjevalnem spletu. Je tipičen predstavnik starorastnega drevja, se pravi starih dreves, na mladem drevju ga ne bomo našli in zato seveda še kako pomemben in koristen. Koliko časa pa traja, da naprimer od znotraj pojejo takšno drevo? V bistvu, ko se napolni eno tako deblo oziroma eno mesto za to lesno pulpo, lahko potem več let, govorimo o nekaj letih, 3-4 leta, recimo tudi več, odvisno pač od prisotnosti hrošča in od vremenskih pogojev, zadošča, medtem ko v naravi pa je vedno tako, trši kot je les, manj kot je les razgrajen, dlje časa tudi potem trohni, s tem, da hrošč res išče tista mesta, kjer je les že zelo, zelo strohnjen in pomešan z podgobjem. Ste pa omenili, da se mu reče tudi puščavnik. V puščavi nismo navajeni, da je prav veliko dreves. Mogoče veste, od kje je dobil poimenovanje? Ime je mogoče malo nenavadno. Marsikdaj ljudje vprašajo, zakaj puščavnik, če tule ni puščave. Edina puščava, ki jo poznamo, je Plečnikova promenada, ki so jo nekoč imenovali puščava. Ampak mogoče bi v bistvu bilo bolj primerno ime kaj, kar bi nas res na tem mestu spominjalo na njega. Ob tem bi mogoče izpostavil eno zanimivo stvar, ki je res fascinantna, in sicer to je njegov vonj. To je vrsta, ki jo lahko tudi zavonjamo in ima vonj po marelicah, po breskvah, tudi po slivah. In je to ena taka značilnost, ki mislim, da je boljša za zapomnici, kot pa to, da bi v bistvu ga povezovali z puščavo. Zanimivo. Torej, naprimer, kako blizu pa moramo biti, da ga lahko zavonjamo? Poleti, ko se v bistvu začne ta vonj zaznavati, gre za feromon, to je tam junij, julij, se ta vonj zaznava tudi na nekaj metrov. Je zelo intenziven in v bistvu v te namene nekje po Evropi potem hrošče tudi detektirajo s pomočjo posebnih psov. Lahko tudi seveda človek to zavonja, ampak praviloma se ne bo zgodilo to, da če bomo šli skozi drevored, da bo kar vse dišalo, ampak je pa res izrazit in značilen vonj. Torej, če bomo med hrasti in bukvami zavonjali marelice, najverjetneje ne gre za drevo v bližini. Tako je, drži. Najlepša hvala za ta pogovor, žal nam je čas že potekal, tako da vabim vas tudi, dragi gledalci, da pridete in v miru in spoštljivo uživate v naravi. Danes je res odličen dan, popoldne se obetajo neke plohe, tako da čim prej, tem bolje. Najlepša hvala za tole kratko predstavitev Krajinskega parka in hvala, da skrbite zanj. Hvala tudi vam, z veseljem. Zdaj pa na kratko v oglase, nato pa se že vračamo v studio Figovec nazaj k Luki.